Gorenjski kvintet prihaja iz rodne vasice bratov Avsenik. V letošnjem letu so obeležili visokih 20 let delovanja. Ob tej priložnosti so skupaj z svojimi poslušalci delili slavje in veselje v mesecu marcu pri Jožucu v Begunjah na Gorenjskem, kjer se je zgodil jubilejni koncert. Člani ansambla so na odru preprosto navdušili. Najbolj pa je izstopala njihova simpatična Saša, ki s fanti Gorenjskega kvinteta piše zgodbo že 9. leto. Gorenjski kvintet danes praznuje. Tako, 20-letnico. Res je. Koliko časa je pa že Saša zraven? Jaz pa sem z njimi 9 let. Že. Sem že stara. Kako bi opisala teh 9 let s temi krasnimi fanti? Ta leta so bila zelo duhovita, mogoče včasih naporna, ampak zelo srčna in odlična. Kako se Štajerka takole znajde med Gorenci? Niso sami Gorenci, ne? Ampak moram reči, da mislim, da Gorenjski kvintet rabu Štajerko. Da sem mal ene stvari uredila, ko sem prišla. Mal zaropotala. Tako. Smo tukaj na krasnem prizorišču pri Jožucu. Zakaj je ravno to prizorišče vam je zelo blizu? Ja, zelo blizu. Se pravi, tule se je v bistvu rodila Avsenikova glasba, mi jo obožujemo in nam je v ponos, da jo lahko izvajamo. In se mi zdi, da po eni strani kar spadamo v to hišo, no, če si lahko to dovolim reči. Po kakšnem ključu ste pa izbirali goste, ki so danes na odru? Mi nismo želeli danes narodno zabavnih gostov, no, ampak smo želeli mogoče iti malo v drugo smer. Mi imamo koncert, se pravi, da bomo bolj kot ne mi na odru. Povabili smo pa malo bolj zabavne goste. Torej, 20 let je za vami, se pravi za Gorenjskim kvintetom. Kaj pa zdaj naprej? Verjetno so že načrti. So načrti, zdaj si bomo malo odpočili, ker je bilo res 120-letnico ogromno dela. Ja, potem pa pripravljamo nove skladbe, nove videospote z vašo televizijo, seveda, z Golico. Ne bomo zaspali. Ansambel pretežno nastopa na domačih tleh. Dejaven pa je tudi v tujini, predvsem na nemškogovornem področju. Včasih z njimi zapoje v dujetu skupaj z Sašo tudi Anita Kadenšek, pevka Veselih svatov, ki je z Gorenjskim kvintetom povezana na poseben način. Anita, ena redkih, ki bo danes lahko poleg Gorenjskega kvinteta stopila na oder, si šteješ v čast? Glede na to, da imajo 20-letnico, si zelo štejem v čast, predvsem pa zaradi tega, ker sva Sašo res zelo, zelo dobri prijateljici. Kaj bi za konec zaželela Gorenjskemu kvintetu ob 20. obletnici? Želim jim, da nadaljujejo še naprej, tako kot so do sedaj. Želim jim, da naredijo še kakšne dobre viže, da malo boljše prodrejo v sceno oziroma na sceno. Predvsem pa, da se imajo radi, pa da ekipa drži skupaj. Da se ne menjujejo, da ostanejo še vedno tako naprej, kot so do sedaj bili. Bili smo na koncertu in z gotovostjo lahko trdimo, da je bil koncert ansambla pripravljen na visokem nivoju. Pohvala gostiteljem in srečno v novem 20-letju!